Spoštovane dame, cenjeni gospodje, čas je, da pričnemo s slavnostno obeležitvijo Dneva Slovenske vojske. Na odru pozdravimo povezovalca današnjega dogodka, Klaro Evo Kukovičič in Boštjana Romiha. Spoštovane in spoštovani, dobrodošli na velikem slavju ob Dnevu Slovenske vojske. Na prizorišče prihaja načelnik generalštaba Slovenske vojske, generalmajor Robert Glavaš. Gardna enota, mirno! Častni pozdrav! Na prizorišče prihaja minister za obrambo Republike Slovenije, gospod Marjan Šarec. V spremstvu pribočnika se nam bo pridružila tudi predsednica Republike Slovenije in vrhovna poveljnica obrambnih sil, doktorica Nataša Pirc Musar. Nogi! Na mestu, odmor! Spoštovane in spoštovani, sledi mimohod bojnih zastav. Gardna enota, mirno! Častni pozdrav! Slovenske vojske s pohodnim korakom naprej. Najprej je tu zastava generalštaba Slovenske vojske, Poveljstvo sil Slovenske vojske, Center vojaških šol, Prva brigada Slovenske vojske, 72. brigada Slovenske vojske, Logistična brigada, 15. polk vojaškega letalstva, Enota za specialno delovanje Slovenske vojske, Športna enota Slovenske vojske, Garda Slovenske vojske, Orkester Slovenske vojske, Center za združeno usposabljanje, Enota za komunikacije in informacijske sisteme, 10. pehotni polk, 132. gorski polk, Rodovski bataljon Prve brigade, 74. pehotni polk, 20. pehotni polk, Rodovski bataljon 72. brigade, 430. mornariški divizion, Teritorialni polk 72. brigade, 670. logistični polk,
Vojaška zdravstvena enota, 157. logistični polk, 107. letalska baza, 151. helikopterska eskadrilja, 152. letalska eskadrilja, 153. letalsko-tehnična eskadrilja, letalska šola, 16. center za nadzor in kontrolo zračnega prostora, poveljniško-štabna šola, šola za častnike, šola za podčastnike, večinski center za usposabljanje. Mir, no, nogi, na mestu, nor. Spoštovane, spoštovani, na prizorišče prihaja bojna zastava Slovenske vojske. Gardna enota, mirno, častni pozdrav. Bojna zastava Slovenske vojske s pohodnim korakom naprej. Mir, no, nogi, nož, z nami, na desno ramo, poravnaj se, pohodnim korakom naprej. Gospe in gospodje, dan Slovenske vojske bomo počastili tudi z izstrelitvijo topovskih salu z gradu nad prestolnico republike. Bateriji protokolarnih topov garde poveljuje štabni vodnik Jože Plahuta. Vključujemo se v neposredni prenos izstrelitve 3 topovskih salv slikovitega Ljubljanskega gradu. Baterija, mirno! Za baterijo v počastitev dneva Slovenske vojske 3 plotune, polni! Pozor! Plotun, ogenj! V počastitev skupnih simbolov, zastave Republike Slovenije, grba in državne himne vas zdaj, gospe in gospodje, vabimo, da vstanete. Dvig zastave pred areno Stožice bomo spremljali v neposrednem prenosu. In zdaj, gospe in gospodje, ponosno skupaj zapojmo himno Republike Slovenije z zborom Slovenske filharmonije. Taro jak,
Srce pod uniformo. Srce za domovino. Srce je jedro, osnova in inspiracija številnih zgodb ter tudi jedro letošnjega praznovanja Dneva Slovenske vojske. Njegov utrip ustvarja življenjski ritem in ga postavlja v center življenja, v center duše, volje ter poguma. Da je levjesrčna, sporoča tudi Slovenska vojska, saj srce njenih pripadnikov ne bije samo zase, ampak tudi za sočloveka, kar človeštvo povezuje v skupnost. 15. maja leta 1991 se je začelo urjenje prve generacije nabornikov v zgodovini Slovenije in že takrat so srca brez številnih domoljubov bila za domovino. Srce nas dela čuteče in čuječe. In če kakšen poklic, potem je vojaški tisti, ki poleg poguma zahteva preudarnost in čut za odgovornost. Nista dovolj zgolj moč in orožje. Zato je prav, da nas ob tej slavnostni priložnosti najprej nagovori načelnik Generalštaba Slovenske vojske, generalmajor Robert Glavaš. Generalmajor Glavaš poveljuje poveljstvom in enotam ter je odgovoren za njihovo bojno pripravljenost. Prosim lepo. Spoštovani, dovolite mi, da ob današnjem praznovanju Dneva Slovenske vojske med nami prav prisrčno pozdravim vrhovno poveljnico obrambnih sil Republike Slovenije, gospod Natašo Pirc Musar. Ministra za obrambo, gospoda Marjana Šarca. Ostale ministre in člane državnega zbora ter visoke goste in vse zbrane. Posebej pa lepo pozdravljam državljanke in državljane, ki danes z nami delijo naš večer. Seveda, prav poseben pozdrav gre vsem pripadnicam in pripadnikom Slovenske vojske, njihovim svojcem in prijateljem in seveda prav vsem vam, ki ste danes napolnili to športno dvorano. Hvala in dobrodošli. Z veliko ponosa se vedno spominjamo 15. maja 1991, ko je z usposabljanjem pričela prva generacija slovenskih nabornikov na slovenskih domačih tleh in seveda v slovenskem jeziku. V vseh teh letih je bilo na naši skupni samostojni poti veliko pomembnih mejnikov, veliko pomembnih korakov je bilo narejenih in čeprav morda vsi niso bili premočrtni, vedno učinkoviti in dovolj hitri, smo kot družba in država kljub temu lahko zelo ponosni na dosežke Slovenske vojske. Veliko zadovoljstvo je bilo danes okrog dvorane videti maso ljudi, ki so si z zadovoljstvom ogledali predstavitev naše vojske. Tudi polna dvorana danes pomeni, da nam prebivalke in prebivalci Republike Slovenije zaupate. Cenite naše delo, naš trud in odrekanja. Seveda vse to pa delamo zato, ker je naše poslanstvo v prvi vrsti varovati in obvarovati domovino, njene državljanke in državljane. Naši skupni začetki v samostojni državi so pomembni in prav je, da se jih spominjamo. Pa vendar je naša prva skrb živeti danes in zreti naprej. Zato vlagamo velike napore v to, da tudi v prihodnje zagotovimo stabilen in nemoten razvoj moderne, visoko bojne sposobne in tehnološko opremljene Slovenske vojske. Poleg vseh teh posodobljenih in na novo sprejetih normativnih dokumentov in opreme, ki bodo Slovenski vojski omogočili boljšo opremljenost, usposobljenost, pripravljenost, smo posebej veseli, da je tudi s spremembo zakona o službi Slovenski vojski se omogoča zaposlitev pri nas tudi tistim, ki ne izpolnjujejo izobrazbenih pogojev. Takim bomo v bodoče pomagali in jim omogočili, da bodo pridobili ustrezno izobrazbo ob delu v Slovenski vojski.
Vse to in še več drugih aktivnosti, ki jih izvajamo, bodo izpolnili različna področja in procese tako, da bomo v korak s časom in seveda tudi kos izzivom prihodnosti. Spoštovani, služenje državi, spoštovanje demokratičnih standardov, predanost, visoka integriteta in zavezanost izpolnjevanju vseh teh, tudi najtežjih nalog, so vrednote vtkane v vojaški poklic. Nositi uniformo pomeni te vrednote živeti. Državljani pa morajo v uniformi prepoznati strokovnost, nepristranskost, stabilnost in zanesljivost. Vse to tvori vojaški poklic, ki je specifičen in zahteva, da v vsakem trenutku je tudi navdihujoč. Pod uniformo se namreč vsakem izmed nas skriva srce, ki bije za domovino. To je bilo in je naše vodilo, da smo zmogli tudi v preteklem letu uspešno upraviti vse dodeljene naloge tako doma kot izven meja naše države. Spoštovani, vsi, ki ste danes z nami, danes v prvi vrsti praznujemo naš praznik, ki je zaradi vsega prej naštetega, upamo, tudi vaš praznik. Praznične občutke želimo ob tej priložnosti deliti tudi z našimi najbližjimi, ki nas pri tem delu podpirate in najbolj razumete in seveda nesebično pomagate pri našemu delu. Prenesite mojo posebno zahvalo tudi tistim, ki jih nocoj ni tu. Samo z njihovim razumevanjem in podporo lahko vsak od nas in mi vsi skupaj izpolnjujemo naše poslanstvo. Naloge pa predano in učinkovito tudi izvajamo. Ne pozabite, da šteje prav vsak od nas in da je tako močna, kot je najšibkejši člen, tudi celotna veriga. Seveda, jutri je nov dan in kot pripadnice in pripadnike Slovenske vojske na nalogah tako doma kot v tujini gremo novim zmagam naproti. Obilo uspehov ter osebnega zadovoljstva v vaših kolektivih in širšemu krogu Slovenske vojske vam želim tudi v prihodnje. Voščim vam ponosno praznovanje Dneva Slovenske vojske in prejemnikom različnih činov in medalj ter priznanj izrekam iskrene čestitke. Srečno, Slovenska vojska!
Vojska je v službi domovine in minister je tisti, ki je na področju obrambe odgovoren za obrambni načrt države ter razvoj in organiziranje Slovenske vojske. Besedo predajava ministru za obrambo Republike Slovenije, gospodu Marjanu Šarcu. Spoštovana predsednica Republike in vrhovna poveljnica obrambnih sil, visoki gostje, pripadnice in pripadniki Slovenske vojske doma in na misijah, gospe in gospodje. V imenu Slovenske vojske in Ministrstva za obrambo vam izrekam prisrčno dobrodošlico na osrednjem praznovanju Dneva Slovenske vojske, ki ga vsako leto zaznamujemo v spomin na napotitev prve generacije slovenskih fantov na usposabljanje v učna centra Ig in Pekre. Šlo je za izjemno pomembno prelomnico, saj fantje niso več odhajali v daljne kraje, temveč so ostali v svoji domovini na domačih slovenskih tleh. Zato to obdobje štejemo za začetek Slovenske vojske. Od takrat do danes se je zgodilo veliko. Slovenska vojska je preživljala takšna in drugačna obdobja, a nikoli ni pozabila, komu služi, slovenski domovini in vsem njenim prebivalkam in prebivalcem. V zadnjem letu se je veliko spremenilo. Na evropskih tleh spet divja vojna. Po balkanski moriji v 90. letih prejšnjega stoletja smo znova priča agresiji na suvereno državo, ki je prisiljena v obrambo. Spoznali smo, kako krhek je mir in da je varnost vrednota, ki jo lahko hitro izgubimo. Iluzije o trajnem miru na evropskih tleh so se razblinile. Zato nismo spali, temveč smo se ves čas odzivali na spremenjene razmere, ki ta hip ne pomenijo neposredne vojaške ogroženosti, vsekakor pa ne dovoljujejo stanja križem rok. Takoj smo začeli pripravljati dokumente, ki ustrezajo novi situaciji, hkrati pa po letih stagnacije na področju investicij omogočajo nov cikel vlaganj v modernizacijo in opremljenost Slovenske vojske. Tako smo pripravili novo resolucijo o dolgoročnem opremljanju Slovenske vojske, ki je bolj ambiciozna od prejšnje, hkrati pa živ dokument, ki bo moral ves čas odgovarjati na izzive časa in prostora, v katerem živimo. Vlagamo tudi v raziskave in razvoj, saj je to predpogoj za sodobno, v prihodnost usmerjeno vojsko. Sredstva v ta namen smo povečali z 2 milijonov evrov v preteklem letu na 13 milijonov v letošnjem in predvidoma 23 milijonov v prihodnjem letu. Podpisane so bile tudi prve pogodbe s slovenskimi podjetji. Investicije smo zagnali in s tem rešujemo prvega od ključnih izzivov, drugi pa je vsekakor kadrovski. Zato smo napeli vse sile, da bi zmanjšali to težavo. Odpravili smo številčno omejitev na letnih taborih za dijake in študente, ponujamo ene izmed višjih štipendij v državi, odpravili smo centralno izvajanje zdravniških pregledov za prihodnje zaposlene. Zdaj pregledi potekajo na 17 lokacijah po Sloveniji s ciljem odpraviti ozka grla. Pripravili smo tudi spremembo zakona o službi v Slovenski vojski, ki omogoča zaposlitev v Slovenski vojski brez dokončane srednje šole, ki jo bo moč končati med služenjem. Povišali smo tudi starostno omejitev na 35 let. S terena poročajo, da odziv ni slab in da se veliko ljudi zanima za omenjene možnosti. Seveda pa prej našteto ne bi bilo možno brez sodelovanja vseh odgovornih. Zahvaljujem se najprej predsedniku vlade in vladi Republike Slovenije, članom parlamentarnega odbora za obrambo, poslankam in poslancem, ki ste podprli resolucijo in spremembe zakona o službi v Slovenski vojski, ter nenazadnje vam, spoštovana vrhovna poveljnica, za tvorno sodelovanje. Neprecenljiva je vloga Slovenske vojske v sistemu zaščite in reševanja.
V požaru na Krasu je vojska gasila iz zraka, zagotavljala zdravstveno oskrbo, dovažala vodo, zagotavljala nastanitvene zmogljivosti, skratka zagotavljala vso potrebno logistiko, da koordinacije plovil v zraku niti ne omenjam. Operacija na Krasu še ni bila končana, ko so pripadnice in pripadniki s cisternami že dovažali vodo v rižanski vodovod in s tem preprečili, da bi celotna obala ostala brez pitne vode. Jeseni pa so opravili veliko delo ob poplavah na Kolpi. Osnovna naloga vojske je urjenje za boj in obrambo domovine, a hkrati so pripadnice in pripadniki vedno pripravljeni priskočiti na pomoč sočloveku v stiski in tako bo tudi v prihodnje. Biti pripadnik Slovenske vojske je častno in odgovorno poslanstvo, ki nadaljuje svetlo tradicijo prvega slovenskega generala Rudolfa Maistra. Pogum, sodelovanje, tovarištvo, ljubezen do domovine, moštveni duh za doseganje ciljev, čut za dolžnost in odgovornost in še bi lahko našteval besede, ki opišejo vojakinjo in vojaka. Pripadnice in pripadniki Slovenske vojske ste ponosni nasledniki vseh, ki so se v naši zgodovini borili, da smo ne samo obstali, temveč živimo v lastni državi in govorimo naš lep slovenski jezik. Preveč žrtev smo darovali v težki zgodovini, da bi danes ne cenili Slovenske vojske in ponosno praznovali njenega praznika. Ves čas sodobna družba išče odgovore, zakaj se dogajajo tragedije, nezadovoljstvo in nasilje med mladimi. Mogoče pa odgovor ni tako zapleten in se skriva tudi v pomanjkanju vrednot, ki jih poosebljajo pripadnice in pripadniki Slovenske vojske. Spoštovane pripadnice, spoštovani pripadniki, iskreno vam čestitam ob vašem prazniku, naj vam srce pod uniformo vedno bije za Slovenijo. Vam, spoštovane gospe in gospodje, pa želim prijeten večer ob spremljanju našega programa. Naj živi Slovenska vojska, naj živi Republika Slovenija. Sem Janja Garnbret, športna plezalka in pripadnica športne enote Slovenske vojske. Osvojila sem naslov olimpijske, svetovne prvakinje in druga najvišja odličja. V steni sem sama, a vem, kako pomembni so vsi, ki me spremljajo skozi kariero. Tudi vojaki niso nikoli sami, vedno so ekipa, samo kot ekipa si lahko najboljši. Srce pod uniformo, srce za domovino. Nocoj bo svoje misli v osrednjem nagovoru z nami delila tudi predsednica Republike Slovenije in vrhovna poveljnica obrambnih sil. Doktorica Nataša Pirc Musar, vljudno vabljeni k besedi. En lep dober večer vsem skupaj. Spoštovane pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, spoštovane državljanke in državljani, prebivalke in prebivalci Republike Slovenije, spoštovani visoki gostje, gospe in gospodje. Danes smo se zbrali, da skupaj počastimo dan Slovenske vojske. Organizacije, ki ima edinstveno poslanstvo, da ohranja ozemeljsko celovitost in suverenost države, da prispeva k miru in stabilnosti v svetu. Organizacije, katere temeljno vezivo so čast, ljubezen do domovine, pogum, vztrajnost, požrtvovalnost, kolegialnost.
Organizacije, ki uživa visoko podporo zaupanja med državljankami in državljani. Ki nam vedno pomaga, ko se znajdemo v kriznih situacijah ali naravnih nesrečah. Ki podpira slovenske športnike in ki jo v prvi vrsti tvorite predani, srčni ljudje, pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, vojaške uslužbenke in uslužbenci ter civilne osebe zaposlene v vojski. Vi, ki s strokovnostjo, usposobljenostjo ter predanostjo poklicu sooblikujete ta pomemben steber naše nacionalne varnosti. Z veseljem in ponosom sem danes med vami ob vašem prazniku in seveda med vsemi ostalimi prisotnimi, med prijatelji Slovenske vojske in prijatelji Republike Slovenije. Pozdravljam odločitev Ministrstva za obrambo in Slovenske vojske, da ob letošnjem dnevu Slovenske vojske pripravita drugačno obeležitev, celodnevni dinamični program, s katerim želite transparentno predstaviti zmogljivosti, opremo, poklic vojakinje in vojaka ter delovanje Slovenske vojske. Pripadnice in pripadniki Slovenske vojske so prikazali širok nabor različnih znanj, tehnike in tehnologije, ki kot nepogrešljiv del vojaške organizacije zagotavlja varnost ter hkrati ponuja različne, zanimive karierne možnosti. Posebej želim poudariti pomen odprtosti vojaške organizacije. Zelo se mi zdi pomembno, da se ponovno začnejo tkati močnejše vezi, razumevanje in naklonjenost med vojsko in družbo, med uniformiranimi pripadniki Slovenske vojske in prebivalci v različnih okoljih. Zdi se, da smo prehitro pozabili občutke ponosa in varnosti iz 90-ih let prejšnjega stoletja, ki nam jih je vlivala slovenska uniforma. Kjerkoli smo jo srečali, nam je predstavljala navdih, upanje in občutek sreče, ker imamo lastno državo. Verjemite mi, ta uniforma, ti pripadniki in njihova srčnost ter predanost nalogam so še vedno tu. Sama jih čutim ob mojih obiskih poveljstev in enot Slovenske vojske. To je prihodnji vojak, ki se joka. Morda je razlog za to, da jih danes dojemamo nekoliko drugače kot pred leti, profesionalizacija, zaradi katere večji del mlade populacije, naših sinov in hčera, redkeje pride v stik z njimi ali z neposrednim služenjem domovini. Vendar se moramo zavedati, da to službo, to poslanstvo, to nalogo opravlja profesionalna vojska v našem imenu in za vse nas, včasih žal tudi za ceno lastnega življenja. Pripadnice in pripadniki Slovenske vojske so za nas in za svojo domovino pripravljeni dati tisto, kar je neprecenljivo, svoje življenje. Zato si zaslužijo in potrebujejo našo stalno podporo, razumevanje in hvaležnost. Ne pozabimo, v kako varnostno zahtevnem svetu živimo in kaj se dogaja na evropskih tleh, le 600 kilometrov od slovenske meje. Spoštovane in spoštovani, 15. maj 1991 je predstavljal pomemben mejnik, saj se je začelo usposabljanje prvih slovenskih vojaških obveznikov v 2 učnih centrih v Sloveniji. Hkrati je imel velik simbolni in domoljubni pomen ob zavedanju, da se gradijo oborožene sile za zaščito in obrambo suverenosti lastne države. Preteklost in sedanjost našega naroda nas učita, da smo se pogosto morali boriti za svoj obstoj. Slovenska vojska je zgrajena na tej tradiciji. Od takrat je prehodila dolgo pot sprememb in preoblikovanja. Danes deluje v različnih nacionalnih ter mednarodnih aktivnostih v NATO, Evropski uniji, Organizaciji Združenih narodov,
Organizaciji za varnost in sodelovanje v Evropi in drugje, kjer pripadnice in pripadniki Slovenske vojske uživajo spoštovanje in ugled. To vam resnično lahko potrdim iz prve roke, kamorkoli pridem, ko se začnemo pogovarjati o Slovenski vojski, slišim same lepe in pozitivne besede. In na to smo lahko res upravičeno ponosni. Hvala vam, slovenske vojakinje in vojaki, in ja, zaslužite si aplavz. Poleg politične modrosti, izgradnje zaupanja, mirnega reševanja sporov, dialoga in širšega sodelovanja na različnih družbenih področjih v mednarodni skupnosti so skupno delovanje, vaje, usposabljanja, mednarodne operacije, povezljivost partnerskih in zavezniških vojsk pomemben temelj ohranjanja stabilnosti v svetu. Dame in gospodje, sodelovanje in povezovanje sta temelj družbenega razvoja in blaginje ter hkrati nepogrešljiva v globalnem, ampak soodvisnem svetu. Posebno dimenzijo prinaša hiter razvoj napredne tehnologije in digitalizacije. Vemo, da so bile v preteklosti pomembne tehnološke rešitve, kot na primer internet daljnega leta 1995, najprej razvite v vojaški sferi in so se šele kasneje razširile v širšo družbeno korist. Danes pa je civilna sfera z raziskavami, inovacijami ter možno dvonamensko rabo tehnologije pogosto v ospredju. Vojska jo potrebuje, hkrati pa se morata vzajemno podpirati pri razvoju družbeno koristnih rešitev, na primer na področju kibernetske varnosti, vodikovih tehnologij ali energetsko in okoljsko učinkovitih rešitev. Dnevno smo priča spremembam, ki jih prinaša razvoj prebojnih tehnologij, umetne inteligence, kvantnega računalništva, velikih baz podatkov, avtonomnih sistemov, vesoljskih senzorjev, hipersoničnih zmogljivosti biotehnologije. Te tehnologije bodo v naslednjih 20 letih prevladujoče. Pomenile bodo odločilno prednost pri upravljanju informacij in strateškem odločanju, tako v civilni sferi kot na morebitnem bojišču. Zaradi tega je nujno povezovanje različnih družbenih podsistemov, gospodarstva, kritične infrastrukture, znanosti in obrambe. Iskanje sinergij ter spodbujanje znanstvenih raziskav in inovacij sta edina prava pot v prihodnost. To postavlja poseben izziv tudi pred Slovensko vojsko, ki bo morala biti sposobna prilagajanja omenjenim trendom ter s tem tudi različnim generacijam mladim, ki bodo posedovali pomembna tehnološka znanja. Če kaj, je danes jasno, da v prihodnosti nič ne bo statično, ampak bo stalnica hitro spreminjanje vsega. Države in posamezniki, ki se bodo zmožni hitro in uspešno odzivati na spremembe, bodo konkurenčnejši, varnejši in nenazadnje tudi uspešnejši. Ni skrivnost, da je dolgoleten razvojni manko pustil posledice pri zmogljivostih Slovenske vojske. Spodbudno je, da obstaja politična volja v zakonodajni in izvršilni veji oblasti, da se razvoj in modernizacija pospešita. Le tako bodo pripadnice in pripadniki Slovenske vojske ustrezno zaščiteni in opremljeni za izvajanje zakonsko predpisanih nalog. Sodobne varnostne grožnje so večplastne, kompleksne, hibridne, usmerjene v različne negativne učinke, kot so prekinitve delovanja kritične infrastrukture ali drugih podsistemov države. Zato smo pred zahtevno nalogo, ki zahteva pripravljenost na vse možne scenarije. In verjemite mi, varnost ni samoumevna, to je danes zelo jasno. Je dobrina, za katero se moramo boriti in jo negovati, saj omogoča nemoteno delovanje celotne družbe.
Spoštovani, dovolite, da vsem zaposlenim v Slovenski vojski in vašim družinam, ki z vami dnevno nosijo breme tega odgovornega poslanstva, izrečem iskrene čestitke ob vašem, našem prazniku. Hkrati pa vam v svojem imenu ter v imenu državljank in državljanov ter prebivalk in prebivalcev Republike Slovenije izrekam iskreno zahvalo za vaše profesionalno in predano delo. Hvala, ker se lahko zanesemo na vas. Hvala, ker vedno opravite svoje delo. Hvala, ker ste ob nas v gorah in ob naravnih nesrečah. Hvala, ker ste branik naše varnosti in državnosti. Ob zaključku pa bi rada povedala še to. Uspešna vojaška organizacija ne bo tista, ki bo ponujala le kri, znoj in solze, če parafraziram Churchilla, ampak tista, ki bo ponujala tudi digitalizacijo, senzorje, umetno inteligenco, avtonomne sisteme, kibernetsko obrambo in podobno. Prepričana sem, da je z nedavno sprejetimi razvojnimi usmeritvami Državnega zbora in s krepitvijo investicij Slovenska vojska na dobri poti. Odgovornost za dolgoročni konsenz in neomajno podporo ustreznim pogojem za njeno delovanje pa je na vseh nas. Najprej na politikih in na to tudi na državljankah in državljanih, prebivalkah in prebivalcih Republike Slovenije. Ne pozabimo, v prelomnih časih smo se odločili za samostojno državo in za samostojno vojsko. V naši zgodovini in tradiciji ni enega brez drugega. Srečno Slovenska vojska, srečno Slovenija, hvala lepa. Sem poročnik Matej Culkar, pripadnik 15. polka vojaškega letalstva, ki podpira delovanje enot Slovenske vojske ter izvaja nadzor in varovanje našega zračnega prostora. Pomagamo vedno, ko lahko. Ko letim nad našo domovino, pomislim, kako dobro je, da dihamo isti zrak za lahkotno in svobodno Slovenijo. Srce pod uniformo, srce za domovino. Simbol srca je oblika, ki je privlačna v svoji preprostosti in zapeljivem ritmu. Ko ga enkrat slišiš, ga težko pozabiš. Je kot melodija odlične pesmi. Kako srce zveni, bomo zdaj slišali v popolnoma sveži koračnici, ki jo je preko razpisa Slovenska vojska izbrala med 11 prijavljenimi deli. Izbrano kapelsko koračnico sta spesnila Žan Vranetič ter Luka Krof, izvajal pa jo bo orkester Slovenske vojske pod taktirko dirigenta, višjega vojaškega uslužbenca Mitje Dragoliča.
Slovenska vojska v svojih vrstah premore veliko odličnih pripadnic in pripadnikov, vsako leto pa se pokloni najboljšemu vojaku in podčastniku. V središču spoštljivega naziva je posameznik, a dosežek nikoli ni zgolj sad njegovih naprezanj, pač pa ekipnih prizadevanj, ki sledijo srčnim vrednotam. Brez njih vse izgubi svojo pravo smer in vrednost. Gospe in gospodje, sledi razglasitev najboljšega vojaka in podčastnika Slovenske vojske za leto 2022. Najboljši vojak je... desetnik Rok Ernecl. Desetnik Rok Ernecl je vojak specialist, izvidnik ostrostrelec v 74. pehotnem polku. Odlikujeta ga discipliniranost in predanost vojaškemu poklicu, zaradi česar dosega najvišje standarde usposobljenosti. V mednarodnem merilu velja za izvrstnega ostrostrelca, odličen je tudi kot prednji opazovalec Združene ognjene podpore pri preverjanju gibalnih sposobnosti in posredovanju svojih znanj. Na vojaških vajah dokazuje bojevniški značaj in strokovnost. V prostem času se ukvarja s pohodništvom in ribolovom. Delo v Slovenski vojski me zelo veseli, ker je zelo zanimivo, dinamično in predvsem častno. Od nekdaj sem hotel postati pripadnik Slovenske vojske, svoje delo opravljam srčno in predano za domovino. Priznanje bosta podelila načelnik generalštaba Slovenske vojske, generalmajor Robert Glavaš in glavni podčastnik Slovenske vojske, štabni praporščak Danijel Kovač. Na oder vabiva tudi najboljšega vojaka 2022, Roka Ernecla. Naziv najboljšega podčastnika za leto 2022 pa pripada
višjemu vodniku Matjažu Črešnarju. Višji vodnik Matjaž Črešnar je vojaški policist, poveljnik druge vojne skupine v enoti za specialno taktiko Pest. Izvaja usposabljanja z področja vrvne tehnike in nasilnega vstopa v objekte, je inštruktor bojevanja v naseljenem območju ter aktiven licencirani padalec. Ves čas vzdržuje odlično psihofizično pripravljenost in nivo vojaških znanj. Za potrebe promocije vojaškega poklica, ki mu namenja velik del prostega časa, nastopa v vlogi spletnega vplivneža. Njegova delovna vnema in lojalnost tvorita jedro povezanosti enote. Svojima otrokoma nudi zgled domoljubja in človeka z visoko samodisciplino, nanj pa je ponosna tudi njegova soproga. Rad sem pripadnik Slovenske vojske. Vsak dan z veseljem oblečem vojaško uniformo. Prepričan sem, da v uniformi na najboljši možen način služim svoji domovini. Svoje delo in poslanstvo opravljam z veseljem za domovino. In zdaj na oder vabiva višjega vodnika Matjaža Črešnarja. Spoštovani, to sta bila najboljši vojak in najboljši podčastnik Slovenske vojske za leto 2022, obema še enkrat iskrene čestitke. Prav tako se lepo zahvaljujeva tudi glavnemu podčastniku Slovenske vojske, Danijelu Kovaču, da je podelil priznanja. Sem poddesetnica Sanja Šetar, pripadnica 10. pehotnega polka. Skupaj s kolegi tvorimo en tim, ki mora vedno delovati usklajeno. Enotnosti nam ne daje samo uniforma, ampak isto čutenje, ljubezen do domovine. Srce pod uniformo, srce za domovino. Odlikovanje bo načelnik generalštaba podelil tudi mesečnik v reviji Slovenska vojska ob njeni 30-letnici izhajanja. Priznanje bo prevzel urednik revije, gospod Marko Pišler, ki ga vabiva na oder. Ustvarjalci revije Slovenska vojska že od leta 1993 neprekinjeno prizadevno naslavljajo ključna vprašanja in izzive obrambnega sistema in Slovenske vojske.
V raznovrstnih strokovnih prispevkih, v katere vključujejo in povezujejo mnenja vojaških, obrambnih in civilnih strokovnjakov. Zagotavljajo tudi, da so prelomni dogodki Slovenske vojske in Ministrstva za obrambo pustili trajno sled in ne bodo potonili v pozabo. Revija z dostopnostjo preko spleta doseže najširši krog bralcev tako doma kot v tujini. Najlepša hvala obema, hvala lepa tudi vam, gospod načelnik. Sem pripadnica orkestra Slovenske vojske Katja Richter. Glasba tudi v vojski na vsakem koraku spremlja človeka, ko žaluje, praznuje, se veseli in ko ima rad sočloveka in domovino. Ustvarjamo novosti in ohranjamo, kar je v narodu najlepšega. Srce pod uniformo, srce za domovino. Spoštovani zbrani, imeli ste edinstveno priložnost prisostvovati vojaški slovesnosti, sedaj pa je skorajda že čas, da prisluhnemo Big Bandu orkestra Slovenske vojske ter priznanim domačim glasbenim ustvarjalcem. Še prej pa tale uradni del zaključimo s tradicijo. V čast pripadnic in pripadnikov Slovenske vojske bo orkester zaigral himno Slovenske vojske. Spoštovane in spoštovani, zdaj bomo pospremili odhod bojne zastave Slovenske vojske. Bojna zastava Slovenske vojske s pohodnim korakom naprej! Slovenska vojska je srce države. Državotvorni element, ki ne razlikuje, ampak povezuje. Pripadniki in pripadnice se zanjo ter za nas borijo in se bodo borili vse do zadnjega utripa. Tu so, da branijo vsa naša srca ter domovino, če bosta ogroženi ali napadeni njena neodvisnost ter ozemeljska nedotakljivost. Zato so pripravljeni dati vse.
tudi zadnji utrip svojega srca. Kljub resnobnosti in plemenitosti njihovega poslanstva želijo, da se nocoj poveselimo z njimi in tvorno praznujemo njihov dan z glasbo in pesmimi srca. Zvok optimizma, ljubezni ter življenja. Čez 15 minut, ko se spet srečamo. Srce pod uniformo. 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 Srce za domovino.